V Lendavi so včeraj predstavili novost, ki jo bodo ponudili v prihodnje. Gre za večerjo na razgledni ploščadi Stolpa vinarju. Ob današnjem srečanju z vami želimo deliti novosti iz vsebine v tem času, ki ga sicer zaznamujemo predvsem z COVID-19, epidemiološke razmere, katerim smo bili in smo priča se sedaj, se pomembno odražajo prav na področju turizma, ki mu v naši občini dajemo velik poudarek. Rezultati in številke obiskanosti naših turističnih točk in nočitev, ki smo jim bili priča še lani, so v tem trenutku povsem drugačne. Vendar bolj kot o težavah želimo danes pregovoriti o novih izzivih, ki smo jih zadali v prihodnje in se navezujejo prav na lokacijo Stolpa in njenega razvoja. Stolp Vinarium, ki je letos zaradi epidemije COVID-19 bil dobra dva meseca zaprt, nemoteno obratuje od 23. maja naprej. Turistična atrakcija in zgodba o lendavskem uspehu bo letos 2. septembra obeležila svojih prvih 5 let obratovanja. Od samih začetkov pa vse do sedaj si ga je ogledalo že več kot 414 tisoč obiskovalcev, pretežno iz Slovenije in okoliških držav. Še lani 1. maja je bil zabeležen rekorden obisk, dnevni obisk obiskovalcev, ki so stopili na najvišji stolp v deželi, je bilo kar 2121. V letošnji sezoni so te številke čisto drugačne, tako kot povsod po turističnih destinacijah se tudi na stolpu beleži izpad prihoda turistov zaradi epidemije koronavirusa. V času po majskem odprtju je opazen predvsem individualni obisk, sedaj upočitnica tudi obisk družin in manjših skupin, medtem ko je organiziranih skupin, to je društev, agencij, izletnikov, bistveno manj. Še malo o podatkih, bom rekel o številkah, ki ga vedno tudi zanima javnost, pa tudi nas. V obdobju od januarja do junija 2020, to je polni 6 mesecev, je stolp obiskalo 14.141 obiskovalcev. Od 16. marca do 22. 5. je bil stolp odprt, se pravi dobra 2 meseca odprtja. Kar pa pomeni 65% padec glede na število stopnic v istem obdobju leta 2019, to je 41.215 prodanih stopnic. Od otvoritve 2. septembra 2015 do 30. junija 2020 beležimo 414.751 obiskovalcev stolpa. Bi še malo o nočitvah. Nočitve so povzete po statističnih podatkih Statističnega urada Republike Slovenije. V obdobju od januarja do junija 2020, 6 mesecev, je bilo 19.379 nočitev, to je 68% padec števila nočitev v istem obdobju iz leta 2019. To je bilo 60.219 nočitev. Naj še dodam, bom rekel, da je hotel Lipa začel komaj obratovati šele 3. julija, teda je tudi ta vidik bil zajet kot negativen. Tudi pri ostalih turističnih točkah obisk letos upada, in sicer na galeriji, grad, muzej, meščanstva, sinagoga skupaj v obdobju od januarja do junija 2020 je bilo 4000 obiskovalcev. Lani v enakem obdobju je bilo 20.000 obiskovalcev. Obisk TIC, se pravi turistično informacijskega centra v Lendavi, je zabeležila 149 obiskovalcev, lani v enakem obdobju pa 364. Kolesarski center Muranija v Čentibi ima 34 izposojenih koles do konca junija, lani v enakem obdobju pa 183 izposojenih koles. Toda kriza sabo prinaša nove priložnosti in nove zgodbe, ki smo jih že udejanili oziroma jih še bomo spisali. Že dobro leto na vinsko-turistični testi uspešno deluje razpršeni hotel Vinarium, ki tudi v tem počitniško-topustiškem času beleži lepe številke nočitev. Mreži vinskih kleti, ki so namenjeni prenočevanju turistov z butično ponudbo, se pridružujejo že tudi novi lastniki, še več jih je pričakovati v nadaljevanju sezone, kar nas izredno veseli. Ko že govorimo o novih vsebinah, lahko tudi danes prvič in uradno povem, tudi to, da lokacija stolpa razvijamo z dodatno ponudbo v neposrednji bližini,
ki bo bolj pisana na kožo mlajši ciljni skupini, predvsem tistim, ki se želijo adrenalinskih doživetij. V naslednjem letu namreč v načrtu postavitev ziplajna, naprave za začetno izhodiščno točko na sosednjem bregu Bükeš in končnim ciljem v neposredni bližini stolpa Vinarijev. Gre za cirka 500 metrov dolžine in nekje višinske razlike 25 metrov. V občini Lendave smo dali tudi pobudo za pripravo strategije za razvoj turizma v občini Lendava, ki bi jo zasnovali tudi na širšem območju, ki zajema občine v upravni enoti Lendava. Strategija turizma in oblikovanje skupne blagovne znamke bo dobra priložnost in zaveza vseh, ki so del zgodbe turistične ponudbe območja, da se povežejo in združejo moči, s čimer bodo naredili razvojni korak naprej in s tem prispevali k razvoju kraja in turistične panoge, ki sodijo med najbolj dinamične in prinaša vedno nove izzive in priložnosti. Danes pa vam želimo posebej predstaviti ekskluzivno ponudbo na stolpu, ki velja za petzvezdično doživetje za individualnega gosta. S čimer ustvarjamo novo doživetje na lokaciji stolpa in vinsko-turistične ceste, o čemer bodo podrobneje pregovorili direktor Zavoda za turizem Lendave. Večerja z razgledom spremljevalno vinsko ponudbo je tudi odlična priložnost za promocijo vrhunskih lendavskih vin, ki so rezultat zemlje Lendavskih goric, podnebnih razmer in vestnega dela naših pridnih vinogradnikov in vinarjev. Pripričan sem, da je večerja z razgledom uspešna nadgradnja in nadaljevanje zgodbe o stolpu Vinarium, ki bo zagotovo odmevala in bo le še povečala zanimanje za stolp in širšo Lendavo. Lep pozdrav tudi v imenu Zavoda za turizem in razvoj Lendava, ki prav s to večerjo in s tem produktom sledi viziji in pa strategiji razvoja občine Lendava, ki jo je že omenil župan. Želimo se nekih drznih in pa ambicioznih produktov, ki bodo vzbudili zanimanje tako lokalne in pa tudi širše skupnosti, seveda pa si želimo tudi povečanega števila turistov. V zadnjem obdobju je veliko govora o tako imenovanih petzvezdičnih doživetjih, ki podpira Slovenska turistična organizacija. Vsi se sprašujejo, kakšni so ti produkti, kateri so ti produkti. Mi smo ta odgovor našli in sicer v obliki večerja na stolpu Vinarium. Tako želimo z dogodkom, ki ga danes predstavljamo, ustvariti petzvezdično doživetje skupaj z lokalnim kuharskim mojstrom in pa tretjo najbolj obiskano turistično točko v Sloveniji. Sam produkt smo načrtovali že dlje časa in moram priznati, da smo kar nekaj časa iskali primeren koncept in pa trenutek, da našo zamisel predstavimo širši javnosti. Menimo, da je ta trenutek sedaj. Zakaj? Kot veste, bo Slovenija nosila naziv Evropska gastronomska regija leta 2021 in s to večerjo želimo tudi v Lendavi prispevati svoj del k promociji naše države. Zato smo zasnovali ekskluzivno kulinarično razvajanje na edinstveni lokaciji z edinstvenim ambientom. Seveda pa želimo ukrepiti tako nacionalno kot lokalno promocijo kulinarike ter ustvarjati sinergijo z lokalnim okoljem. Zato smo tudi k sodelovanju zaradi tega povabili gostilno Rajh iz Bakovec z šefom Leonom Pintaričem na čelu, ki je bila pred kratkim uvrščena v prestižni Michelinov vodnik. In prav zaradi prihoda Michelinovega vodnika v Pomurje skozi gostilno Rajh je sedaj pravi čas za nove kulinarične zgodbe s skupnim in pa medsebojnim povezovanjem na ravni celotne regije. Večerja bo potekala na način, da bomo na določen večer goste sprejeli pred samim stolpom Vinarium in jih pogostili z manjšim pozdravom iz kuhinje in pa aperitivom. Potem, ko se bodo vsi gosti zbrali, se bomo odpravili na najvišje nadstropje stolpa, torej sem, kjer smo sedaj, in postregli tri hodne menije in seveda pristna lendavska domača vina. Imamo dva termina, in sicer 12. in pa 13. avgust. Dan pred tem pa bo premierna izvedba večerje, ki bo sicer zaprtega tipa pod gostiteljstvom župana in sicer z namenom, da preverimo, ali lahko uresničimo večerjo na nivoju, kot smo si jo zamislili. Za potrebe izvedbe večerja smo zasnovali posebno spletno stran, kjer lahko potencialni gosti pridobijo vse dodatne informacije in tudi oddajo rezervacijo.
Naj povem, da je rezervacija seveda obvezna in pa opozorim naj, da so mesta izredno omejena. Sicer zgolj 30 oseb oziroma 8 miz, zato ne čakajte s prijavami, saj je povpraševanje že sedaj izjemno. In tudi zaradi te ekskluzivnosti, majhnosti bo večerja imela status prestiža in hkrati tega 5-zvezdičnega doživetja. Želimo si, da gosti pridejo v Lendavo izključno zaradi večerje, hkrati pa svoje bivanje v Lendavi prav zaradi te večerje podaljšajo in pa si ogledajo druge znamenitosti, prespijo v našem razpršenem hotelu Vinarium. In prav z sodelovanju z lastniki Zidanic bomo pripravili skupne pakete in nočitev v Zidanicah in pa večerje na stolpu, kar bo še povečalo to pristno 5-zvezdično doživetje, ki želimo doseči tukaj v Lendavi. No, menim, da bo cena večerje po osebi 69 evrov. Za konec nam menim, da seveda, kolikor bo vreme deževno, bomo večerjo odpovedali in vsem udeležencem vrnili vplačano rezervacijo. Jasno je, da večerje v primeru dežja ne moremo izvesti, druge lokacije, nadomestne lokacije pa seveda ne bi imela nobenega smisla. Toliko zaenkrat z moje strani, predlagam, da besedo predamo sedaj šefu Leonu, ki je sprejel ta izziv. Verjamem, da ga čakajo številni izzivi, predvsem logistični. Na zadnje smo na 53,5 visokem metra stolpu, 44, visokem stolpu in že to sam po sebi predstavlja nek izziv. Prvo kot prvo mi je v čast kuhati na najvišjem stolpu v Sloveniji. To je edinstven dogodek in upam, da se bo čim več gostov udeležilo te večerje. Skuhal bom 4 hodni meni. Za predjed bo namaz iz jajčevcev pečenih. Potem bo luštov paradižnik z bučnim oljem gor. Pol tako drugi hod bo marinirana postrv v lešnikovem olju z lističi iz gomolja zelene. Za glavni hod bo mangalica z dödoli, ker smo vseeno v Lendavi in v Prekmurju, tako da bo to zelo tradicionalna glavna jed. Za sladico bo pa ena nova jed, ki imamo zdaj kar malo časa že v naši ponudbi. To bo ajda, med in mleko. Je taki kot mislim, z plastmi iz medove kreme z svežim sadjem sezonskim in lističi iz medenjakov. Ta ob tem obljublja, da bo 12. in 13. avgusta poskrbel za nepozabno kulinarično doživetje.